dohodnina prišla? Ne! Lihkar sem dobil mail, kako zaslužiti 15.000 evrov v enem samem mesecu, tako da dajem odpoved! Oh yeah, baby! Se veš, da lahko samo enkrat ledvico prodaš, ne? Ne zraste nova! Ok, jaz mislim, da vsi vemo, da to ne deluje tako. Da zaslužiš 15.000 evrov na mesec, moraš imeti ali kriminalno dobro službo, ali pa moraš skemati ljudi. Ja, ker Saša dobil en mail, v katerem en model obljubil, da mu izda skrivnost, kak zaslužiti 15 jurjev na mesec, ampak mora najprej poslati samo 150 evrov. Za začetek. Mislim, teoretično, če njemu vsak mesec nasede 100 ljudi, pa vsak plača 150 evrov, pa je ta model res zasluž, a veš, 15.000 na mesec. Sam dobro, mi se režimo tem bedrijam, veš, ja. Ampak dejansko delujejo, zato ker so tu pri nas so že od pamti veka, še vedno obstajajo in to sam zato, ker obstajajo ljudje, kot si ti, Sašo. Ej, ne, zato ker obstajajo eni ljudje, kakaj jim kar nekdo ponudi milijone, se ne vprašajo, čaki malo, zakaj bi jih jaz? Jaz sploh nisem vedel, da je moj stric princ Nigerije, čeprav moj foter je malo bolj temen, pa ko se napije, res govori bolj nigerijsko. A veš? Ja, tako da če dobite kako ponudbo za neko večjo vsoto denarja od neke dediščine ali pa nagradne igre, ko sploh nisi igral, ti sam vzem pa pet. Ne vzeti, ne sploh odgovarja. Men prepošli. Ne, če ti kar nekdo ponuja cash, to je sumljivo. No in ker poznamo eno kolegico, ki je malo sumljiva, jo kar vama na najin kavček. Lucija Čirovič. Wow, pa si držala? Čau, gledam sem za internetom, pa sem hotela dobiti ful keša, pa sem se znajdla tle. Tako med nami? Med nami, pa tremi kamerami. Jaz mislim, da če bi vsak od nas najdel še tri, da dajo keš, pa vsak od njih dobi še tri, da dajo keš. Mogoče bomo... Je tu piramida. A ja. No, jaz sem razmišljal bolj tako o nekem ovalnem, tako da bi jih malo... Zaključen krog. Ja, v krog bi da. Kaj če pa tri, mi tri začnemo? Pa smo krog. Ja, pa se znam tep keš, pa daš ti njemu, pa on men, pa tako. Ja, v bistvu to ja. Ni piramida... Krožno gospodarstvo. Daš tistemu, ko rabi Jurija, ne? En Jurija skozi kroš. Tako. Sam zakaj pa ti rabiš Jurija? A, za stvari. Je pa začetek, ne? Delala sem se norca s tega, ampak res sem dobil ta mail, kam je en model tega istega. Ja. Ti pa nisi. Ne zgledaš človek, ki bi lahko zaslužil 15 Jurija. Vak je preveč slovenc. Ja, vak je tako. Čeprav to veš, da si v Sloveniji, te lahko mehem varuje. Jaz bi težko nasledila temu nigerijskemu princu, prv zato, ker ta slovenščina je tako sumljiva. Tako da, mehem več varnosti je, ampak gre skozi. Starejši se bojo spomnili, kaj je veliki nigericov dejansko študiral v Ljubljani, ne? Pa bi rekel, to je mogoče moj sošolc. Pa mi hoče cash dat. Ja, ker smo enkrat za sandvič posodil. Ja. In bi zdaj on to vrnil v milijon. Z obrestmi. Ja. Od 60-ih do zdaj je res. Stari, res je bil dober sandvič. Se ga pravim, da jaz pač ne nasedam tako hitro, ne? Sem vseeno nasedla, ne? Na kaj si pa nasedla? Ja, sem je prišla v to vdajo. To je prva stvar. Pazim se, da ne nasedam kar brez veze, ker neke nagradne igre, sumljivo, tam nekaj vam dajemo za stojim, vedno razmišljam, že v redu, na lepe oči nam dajo, nekaj bo treba plačati. Nekaj bo treba. Zgodilo se mi je, da sem kupovala karte. Zdaj, te spletne zadeve te dobijo na neni točki, ki si ti žvoh. Ali si neizkušen na internetu kupovanju, ali si recimo nekaj res močno želiš. Ja. Jaz sem si želela enega ventriloquista pogledati v Anglijo. Ja. In je pisalo, odkrat in takrat grejo karte ven in sem bila, moram iti med te prvimi, da ne zmanjka, razumeš? In pazi, jaz sem včasih verjela, da prva stran se ti pojavi v tem Googlu, da je tako verodostojna. Ni nojno. Ne, prva je... Oglas. V resnici je oglas. Ja, ja, to sem se takrat naučila in ta je bila, wow, ful dobra. In sprem in imajo karte in tako je moral, kaj že v poteklo v petih minutah. In jaz to nakupam seveda dve karte in koliko so nekaj 43 evrov, dve, ok, plačamo, ja, seveda, potrdiš. Ne veš, kaj si točno potrdil, ma na konc pogledaš znesek, je pa krat dva. Zakaj pa toliko? In potem greš in oni imajo neke obratovalne stroške, ki so dražji. Od same karte. Ko sem to že kupila, potem sem pa slišala, da obstaja Viagogo.
ne kupujte tam. Tako. Karte delajo, ne? Samo ti jih plačaš ful več, ne? Tako je fora, ne? Ba je, ne vem. Ni nujno, obstajajo primeri, ko karte niso delale. Kar je bilo mene strah in kaj sem naredila, to je bil najbolj dražji koncert na svetu, na katerem bila. Šla sem potem na ta pravo stran, ta pocenske normalne karte še dve kupit. Tako sem imela 4 karte za 2 osebi. 4 karte za ceno... Ja, 6, če ne 8, ja. Sem ti si pa res dobra stranka, no, to sem rekel, ja. Super, po tem lepem pogovoru, pa dajmo si pogledati en lep skeč. Kriminalist Novak pri telefonu, prosim. Zdravo. Rad bi prijavil umor. Žena me bo ubila. Gospod, glede na to, da govorite, to ni umor, ampak je naklep umora. Pokličte, ko boste umorjeni, takrat vam lahko pomagamo. Najlepše hvala. Prosim, a se vi zajebavate? Jaz plačujem davke, jaz vam plačujem plačo, vi delate za mene in ja, mene ne bo... Še en z davke, ja, ja, šala, šala, šala. Žena, a ste ju prevaral? Ne, no. Mislim, neke slike so bile poslane, ampak če mene prašate, ne. Okej, okay. Kaj če bi pa ženo vprašal? Pol pa mogoče. Ne vem, lej, edina stvar, ki vem je, da je mene nekdo prevaral. Kdo? Ljubica? Kaj? Ne! Prek spleta, nekdo mi naredil spletno prevaro. A Ljubica? Ne, nekdo, kakor ne poznam. Ha, kjero prevaro pa? Ker jih imamo kar neki. Je tista, ko ti princ piše? Ne, ne ta. Ok, potem imaš tist, ko ti dajo kao za ston vinjete? Ne. Potem je še pa tisto, ko najde enega res bednega tipa in ga doda ena res huda beba in mu govori, kak je super in potem se on slika gol in pošlje slike, ona ga izseljuje. Ja, ta je. Ja, Kira, ta. 3 sem povedal. Ta s kešom. Gospod, vse prevare so s kešom. Ta z bebo. A ta beba talala vinjete? Ne, okej, okay, okej. Okay. Ta, ki je ena ful huda beba, kontaktira enega res bednega tipa, pa se on go slika, pa ga ona poj začne izsiljevati. Ta, evo, a ste happy zdaj? Okej. Okay. A ste grd? Kaj? Ne, jaz mislim, da ne. Kaj pa drugi mislijo? Ja. Koliko je pa ona huda, tak na lestvici od 1 do Natalije Verboten? Ona je kar bliz Natalije Verboten. A si ful bogat? Ne. Kolega, odkot ti ideja, da bi Natalija Verboten hotla glih tebe? Pa dobro, mi boste pomagali, mi boste še malo žali. Ja. Resno? Ok, poglejte, gospod, ni problema, bomo rešili. Predvidevam, da ste že plačali in da žena še ne ve, glede na to, da še kar živite. Ja, za enkrat. Dobro, zdaj pa tak. Naredite točno tako, vam jaz rečem, brez vprašanj. Ok. Odprite omaro s čevlje. Ok. Kaj je not? Pač čevlje. V kuhni. Eno omaro. Kjero? Kjero kol, štedilnik. Ne razumem, spet čevlji. Mislim, da vem, zakaj gre. Torej, pošljite svojemu izseljevalcu sledeče. Okej. Okay. Zapuščam svojo ženo, ne bom več plačeval, selim se v Avstralijo. Evo, poslano. 3, 2, 1... Kaj? Zapuščaš me? Pa glih Avstralija! Jaz sem hotla iti v Avstralijo, ne pa ti jaz! Jaz sem ti težila, da greva, pa neč! Kako moš? Jaz sem za te skrbela, skozi fak sem te spravila, službo sem ti zrihtala. Res, kako moš, prasac! Se bi rekla, spakiraj. Pa sem ti že jaz! Koliko zmeri vse? Da moram sama voziti, nite ne vidim. Gremo, gremo, pa kar kufr sabo vzem! Neštegam, kaj se je zdaj zgodilo. Slaba novica. Žena vas je prevarala. Dobra novica, tokrat ne s sosedom, ampak prek interneta. Kaj? Žena vas izseljuje. Ne bi verjeli, koliko to vidimo. Kaj pa zdaj? Žena me je vrgla na cesto. Se pravi, kaj? Ste brezdomec? Ja. No, to pa ne pokličete kriminalistične policije, ampak nekoga drugega. Najlepše hvala, nasvidenje. Mmm.
A že Vertik skeča? Ja. Dajmo še kako rešite povedati, jaz imam eno idejo. Okay. Da greš dol z interneta, pa nikoli več gor. To je sicer rešitev, ampak pol tudi marskaj uporabim ga, pol tudi zgubiš. Ja, sem naš ata rekel, nekaj, kar nimaš, se ti ne more pokvariti. Mislim, da boljši je ta stara modrost in tu je, da če nekaj prelepo, verjetno ne štima. Prevelike nagrade. Samo vam poslane, ja. Vi ste žrebani. Fedno me je v glavi, življenje je bedno. Ne? Lej, dejstvo je, da tudi vi starejši ste na netu. Če je strašno čuden naslov, mail, od kaj je to prišlo, pol je že sumljivo. Če je strašno čudna slovenščina, pol je tudi nepismen slovenec, ampak navadno je to nekdo, ki je to čez Google Translate spustil. Ja. Ja. Jaz biti vaš oboževalec tukaj denar dati nujno. Ne kupovati neč od nepismenih ljudi. To so eni izmed genialnih rešitev za še več informacij. Pa predvsem uporabnih rešitev, pa pejte na varni na internetu.si. Če vas kdo kontaktira, pa vam hoče dati ful denarja, lahko tudi tam preverite, jih kontaktirate in vam bojo oni pomagali, pa dali na svete, zaradi tega, ker konc koncev zato oni so sploh tam. Ja. Lucija, hvala za tvoj čas. Z veseljem sem prišla. Lej, ja. Pa... Glede honorarja ti pa pošla bo en mail. Ja. Vnaprej ti povem, da bojo milijoni. Tako, sam da je treba nekaj nakazati, da ti jih lahko nakažem. Ja, ja, se boš videla vsa navodila. Vse ja. Dobiš. Najlepša hvala. Čau. 3, 2, 1. Konc. Pet.